kaj počneš, kaj pripravljaš? Mislim, da te leto spet ne bo na rečni popevki. Mislim, da pripravljam, kar se na rečne popevke tiče, eno presenečenje, bo pa to prihodni teden jasno in znano. Kaj pa sicer delaš? Sicer pa skušam delati čim manj, ampak mi nekako ne uspe. Ker sem mislil, da bom šel že pri 54-ih v penzijo, zdaj zgleda, da bom šel pri 64-ih. Na glasbenem področju kaj delaš? Aha, na glasbenem področju pa delam novo ploščo, mislim material za novo ploščo. Snemače nismo začeli, zdaj pa delam nekaj sam, delam z bendom in delam svoje prireditve Whisky in pesem. Kaj lahko v teh prireditvah poveš? Upam, da se bo to prijel, da bomo ljudem skušali malo dopovedati, kaj je to whisky, kako ga je treba uživati, od kje prihaja, kam odhaja, kje smo in kaj to pomeni na slovenskem glasbenem in seveda tudi na pivskem področju. Po 60. letu se počutiš kaj drugače? Ja, zdaj sem pa že siguren, da sem čez polovico svojega življenja. Ja, ne veš kaj, jaz v glavnem vse, kar vse iz česa te namorale skušam sam nabrati in da je vse etno, ne? Čisto. Ne? Je pa težko, zmeri težko. Zmeri težko. Drugače pa, čim manj zbati, čim bolj dajmo. Ali bo to še vedno? To pa še vedno.